Ja, kdaj je tudi treba takole malo ven skipat? Mi pasove začel sukat. Zdaj se čarunije dogajajo ob alirk not. Pasove v šponam. Tamle spredi ima varnosten ventil, da kaj ko mora gor, da gremo v kavano. Daj pa puca, tevo, takole se navale nabere. Pa imaš pa same jajca, iha. Zdaj sem pa zabasil kenorca, ega. Kljub temu, da ima odmičen podem, pa da sem pritisk spustil pri pasovok, še vse glik ne potegne. Pa pa ni druge, ka na roke. Zabiti je pa ka pri norca, tega. Treba, da je še enkrat mrežo napenat mod. Pa nafto treba, pa kolega cijel dan baliraš, ej, vse sorte poj.